Zdravo, Urška tukaj. Danes pripravljamo gosto ribjo juho. To je nekaj med ribjim brodetom in francoskim bojabezom. Za vse tiste, ki ne marate koščkov čebule v juhi in druge zelenjave, tale juha je super kremasta. Juha je pripravljena iz bele ribe, lahko pa uporabite tudi lososa, škrpeno oziroma katerokoli drugo ribo, školjk in kraljevih kozic. Pa nekaj kozic je v lupini, seveda lahko uporabite tudi škampe oziroma druge morske sadeže. Najprej si pripravimo zelenjavo, ki bo osnova naše juhi. Potrebujemo veliko čebule, različne čebule, belo, rdečo, šalotko in pa eno celo glavo česna. Potem je pa tu še korenje in paradižnik. Če ni sezona paradižnika, lahko uporabimo tudi paradižnikovo omako ali koncentrat. Zelenjavo nadrobno narežemo. Čebulo in česen popražimo na olivnem olju. Malo solimo, da se hitreje razpusti. Potem pa dodamo še korenje. Dodamo lovorjev list in paradižnikov koncentrat. Ali pa svež paradižnik. Zalijemo z 2 dl belega vina in dodamo še malo ribje ali zelenjavne jušne osnove. Na mesto jušne osnove lahko uporabite tudi vodo, ampak takrat dodamo malo več soli. In da bo res dišalo po morski juhi, dodamo še par morskih sadežev. Jaz bom dala kraljeve kozice in pa kar cele kozice. Popramo in dodamo še preostale začimbe. Jaz bom dala kar te začimbe za ribo. Juho kuhamo od pol do 1 ure. Evo, naša jušna osnova se je že skuhala. Odstranimo glavo. Glave sicer dajo okus brodetu, ampak tole bo tudi za otroke, zato bom glavo odstranila. Očistimo tudi školjke. Odprte školjke zavržemo, pa odstranimo tole travo. Primeš za travo, jo potegneš navzgor, pa je zunaj. Odstranimo lovorjev list, zatem pa juho spasiramo. Ja, s celimi kozicami. Tudi lupino. Evo, tak. Skusimo. Perfektno. Tole zdaj precedimo. Od šprica. Vse
sebi in stresemo. To je vse del recepta. To kremo čim več stisnite ven. Glej, kak je lepa kremna juha. Zdaj pa dodamo najprej ribo. Kuhamo približno 2-3 minute, potem pa dodamo še ostale morske sadeže. In našo ribjo juho kuhamo še približno 5-8 minut, dokler se školjke ne odprejo. Poglejmo, če je že. Školjke so se odprle. Potresemo še malo peteršilja in lahko postrežemo. Juho lahko postrežemo s polento ali pa kar z debelo rezino belega kruha, ki jo lahko namakamo. Najprej omaka. Zato ste poljubili. Glej. Brez besed. Zdaj pa še meso. Perfektno kuhano meso. Brancin je perfektno kuhan, nežen, mehak. Glej. To je ribja juha.